Spoštovane gledalke in gledalci, prijazno pozdravljeni na sveti božični večer. Toplo pozdravljamo vse, ki si želite najlepši večer v letu preživljati v družbi našega televizijskega programa. O noč neizmerne sladkosti, koliko je src po slovenski domovini in po širnem svetu, toliko pesmi ti je pelo. Koliko je rosnih biserov, pomladi, na trati zeleni, toliko so za nebeške radosti, je izplakalo to noč ljudstvo ob Triglavu, od turških dni do danes. Toliko ur v enem letu, toliko gorja. V teh dremotnih večernih urah so pozabljene skrbi in bridkosti. En večer otehta breme leta in let. Kapljica nebeškega usmiljenja pogasi strahove srda in jada, zabriše kesanje, gorje in madeže preteklosti. Vsa zemlja je Betlehem, vsi ljudje so otroci. Vsi? O Bog, kaj bi počeli sinovi slovenske matere, da nimajo slovenskega božiča, svojih božičnih pesmi, polnočnic, jaslic in svojega upanja v večno živega Boga in odrešenika sveta, Jezusa Kristusa. Tako je božično občutje slovenskega človeka čudovito izrazil pisatelj Ivan Pregl. Nocoj so nam prišli na pomoč drugi slovenski pesniki in pisatelji. Sej se skoraj pri vseh srečujemo z božično motiviko. Nekatere boste hitro prepoznali. Med prebiranjem njihovih dragocenih vsebin bomo doživljali polnino in radost tega večera. Na pomoč pa so nam prišli tudi tisti, ki nam bodo sveti večer polepšali svojim petjem in igranjem. Sej si brez lepih božičnih ljudskih tega večera ne moremo zamišljati. Tako v naši družbi z veseljem pozdravljamo organista Petra Gojkoška in flavtistki Lijo Frankovič in Urško Foršnarič, ki nam bo tudi zapela. Pridružila pa se nam boste tudi citrarka Marija Kolarič in solist Mariborske opere Emil Baronik. Že nekaj tednov pred nocojšnjim večerom skozi ves advent se v naše vsakdanje življenje vpletalo božično razpoloženje. Za nekatere z resnostjo ozornic ali svitanic, stihoto v domovih in celo vrsto prisrčnih navad, ki so se ohranile po vsem nekdanjem slovenskem ozemlju. Narod jih je ohranjal spoštovanjem in ljubeznjo, ker so bile del njegovega verskega in narodnega izročila, dediščina daljne preteklosti, ki so jo rod za rodom bogatili in dopolnjevali z novimi in globljimi oblikami ljudske vernosti. V zadnjih letih pa po mnogi slovenski župnija v času pred Božičem potekajo devetdnevnice, ki se jih večer za večerom radi udeležujejo otroci in odrasli, saj sooblikujejo duhovni predpraznični program z različnimi vsebinami in aktivnostmi, ki jim pomagajo odpreti srce in v njem pripraviti topel dom prihajajočemu odrešeniku. Po celi zemlji vsem ljudem mir bodi. Tako so peli angelcev glasovi, v višavah pri Mesija se prihodi, da smo očeta enega sinovi. Ljudje vsi bratje, bratje vsi narodi. Da ljubit moramo se prav v njegovi. Thank you.
Sveti večer je bil. Sveži sneg je zapadel prejšnji dan, pol metra na debelo. Iz svinčenih oblakov so se še vedno suli suhi kosmiči, ki so z lahnim šumom sedali na veje dreves in na tla. Visoko v rebri je stala na samoti Urhova hiša. Stara Urhovka je bila sama doma. Molila je. Ko je bila sredi veselega dela rožnega venca, se ji je zdelo, da je nekdo potolkel z nogami pred hišo. V tistem hipu je potolklo na šipe. Starki je zastal glas v grlu. Rožni venec je obvisel mirno med prsti. Strepetala je. Dasi se ni bala. Potrkalo je zopet, narahlo, skoraj tiho. Zdelo se ji je, da vidi širok obraz na šipi okna, ki zre v sobo. Kdo je? Je zatrepetalo v njenem glasu. Stopila je na tla. Jaz sem. Odprite, da se pogrejem. Glas si bil trepetajoč. Mil, da si moški. Starka je poznala ljudi in je vedela, da glas ni hudoben. Vrata so zaškripala. V somraku veže je stal človek, ki mu starka ni mogla razločiti potez obraza. Majhen, zanemarjen, raztrgan. Na robicah obleke se ga je držal mrzel sneg. Trepetal je. Stopila sta v sobo. Dolg pogled ga je premeril in presodil. Kdo ste? Tuj popotnik je sedel na klop k peči in pritisnil premrle prste na njo. Ne vem, kdo sem. Nisem ne tat, ne razbojnik. Nocoj mi ne da spati. Zato sem stopil tu notri. Ali imate kruha? Stara Urhovka mu je postregla, nato je zlezla nazaj na zapeček in ga gledala sodbo na obrazu. Mož je jedel in zrl brezizrazno nekam v tla. Odkot ste? Tuj človek je oživel, zganil se je in ko je prežvečil zalogaj kruha, je odgovoril. Saj ne vem, odkot sem, od nikoder. To se pravi, na svislih stanujem. Čigave so svisli, vam ne morem povedati. Samo to vem, da se preselim, kakor hitro mi kmet vzame mojo posteljo in odpelje domov. Najemnine res ne plačujem, zato me tudi zakon ne brani. Razotajeno obleko se je sedila voda. Porasli bradi so se svetile kaplje. Starka je vzdihnila. Bog ve, kaj je šlo čez njeno srce. Tedaj niste imeli doma? Dom. Dom je sreča. Danes jo imate, jutri še sledu ni več o njej. Imel sem dom, mati. V bregu je stal. Lepa hiša je bila. Gost in travniki, njiva in gmajna za pašo, jabolke in orehi, krave in ovce. Bil sem mlad. Moj oče je ležal na smrtni postelji. Dejal mi je, sin ne zapravi premoženja. Obljubi mi, da boš na Božič pri tej peči sedel in kruh jedel ter mislil na očeta. Obljubil sem mu in čakal, kdaj umrje. Ko je umrl, sem pokopal obljubo. In ne samo takrat, še danes sem prevaril očeta. Pri tej peči sedim in jem kruh. Starka je sključila telo in vpičila oči v tujca, da bi razbrala poteze obraza, ki se obrnil vanjo. Ti si? Da, jaz sem Šimen Petrov. Dedič tega posestva nisem več. Da si je bila klop, na kateri zdajle sedim, mojega očeta klop. Starka strme ni zaprla ust. Njene oči so bile blazno razprte. Šimenov Peter je ujel ta blesk in se nasmehnil. Ne, nisem umrl, da si je bolje, če ljudje mislijo, da me ni več. Pravzaprav sem umrl. Odkar sem spremenil to zemljo v zadnji desetak in zapustil prag domače hiše, so mi izginila tla izpod nog. Kot sem blodil, očetov pogled me je spremljal. Njegova beseda mi je bila na uho.
Klopotec na orehu za hišo, ki bije v vetru, sem slišal še v sanjah, nekje v svetu, kjer se bijeta dva plamena za življenje in smrt, sem čul nekoč strašno kletov na onega, ki prepusti dom vetru in modrasom, da v njem gnezdijo. Ta kletov je bila najhujša kazen zame, ki me je pritiščala domov. Tam gori, tam so svisli in par mesecev zrem sem v ta breg. Tam, čemu si šel, ko si imel kruha, ko bi moral biti straža svojega imena, ki bo izumrlo s teboj. Včasih sem jokal, drugič sem pljunil, kaj mi mar, pa me je grizlo vseeno. Če trpe vsi, ki so pokrivem prodali zemljo tujim ljudem tako, bo pekel strašen, tuljenje in jok po miru. Veste, mati, čujte me, kaj strmite? Miru ni, miru ni. Zato me je nocoj prignalo sem na to klop. Zato sem hotel okusiti kruh, ki je zrastel na tej zemlji. Zdi se mi celo, da čujem dih moje rajne matere, ki se greje na peči. Celo oči mojega očeta me zelo ljubeznivejo. Razumel se je. Obraz mu je gorel. Roke so trepetale. Z nabreklih, rdeče obrobljenih oči je padla solza in kanila na prsi. Edina in vroča kot ogen. Starko je objela tesnoba. Usmiljenje je navrhalo njeno srce. Dejala je. Ti tedaj nisi umrl. Dejali so, da te je ubilo. Umrl bom kmalu. Tresem se, slab sem in sem hotel še očeta prevariti. Šala je bila, sam sebe sem hotel prevariti. Dvignil se je, opotekaje je šel do vrat. Grem, vse sem opravil. Po kaj sem prišel, sam ne znam povedati. To bo še meni zakrita skrivnost. Ne zamerite, če sem vas ostrašil, nisem hotel. Z Bogom, je dejala Urhovka. Beseda, da naj ostane, je ležala na jeziku. Ne bi bil ostal. Že je bil veži. Ključavnica je zaškrtala, odprl vrata sam in stopil na prosto. Še ga je videla, kako se je opotekal po beli gazi kot kepa uboštva, ki ne ve, kam naj postavi svojo stopinjo, na to je izginil. Ni ga bilo več. Starka se je pogreznila v težko misel. Ko so prišli domači od maše, so našli vrata odprta. Začudili so se. Kaj je bilo? Starka je strmela par minut, kakor predramljena, na to je dejala. Šimen Petrov, nekdaj dedič te zemlje, je pri tej peči sedel in naš kruh jedel. Zastrmeli so vanjo široko in začudeno. Šimen Petrov je umrl. Starka je sklenila roki. In če je bil duh, mir je dobil v tej hiši in odpuščanje za greh. Nastal je molk. Nihče ni več izpraševal, nihče ni odgovarjal. Priroda tam zunaj pa je ležala v globokem snu in izžarjala veličastni mir po svoji lepoti in po svoji nepremičnosti in po melodiji, skriti v srcu njenega bistva, pojoči le miru željnim in miru vrednim. Tako je v božični črtici zapisal France Bevk. Nocoj, nocoj je sveta noč. Marija hodi mimo koč. Kdor ni doma, naj gre domov. Marija nese blagoslov. Poslušajte vsi ljudje, sveti Jožef v mesto gre. Sveti Jožef in Marija, gresta v mesto Betlehem.
Čeprav si ob Božiču pošiljamo pozdrave miru, so na svetu in med nami še vedno napetosti, spori in zmeda. Ko se bliža Božič, je okoli nas vse okrašeno, polno luči in pesmi, veselo in praznično. Je pa to tudi čas v letu, ko je največ samomorov, družinskih prepirov, potrtosti in pijanosti. Mir v našem času? Mir za koga? Na svetu ne bo miru, dokler ne bo rešen glavni problem sveta. In v srcu človekovega problema je problem človeškega srca. Star judovski pisatelj je to razumel, ko je zapisal: kdo more razumeti človeško srce? Nič ni tako goljufivega. Ustvarjeni smo bili podobni Bogu, da bi živeli na svetu in uživali v tesnem odnosu s stvarnikom. Ker je Bog ljubezen, nas k temu prijateljstvu ni prisilil. Dal nam je svobodno voljo, da lahko izbiramo. Boga lahko sprejmemo ali zavrnemo. Toda že vse od začetka in skozi vso zgodovino smo se obračali stran. Odvračali smo se od svojega stvarnika in izbirali svojo pot namesto njegove. Boga smo izključili iz svojega življenja. In ker so se tako zveze pretrgale, je bilo potrebno nekaj ali nekdo, ki bi premostil to praznino, ki bi stal med Bogom in nami, srednik, nekdo, ki bi delil in razumel našo človeškost, pa bi vendar ni bil omadeževan z našo grešnostjo. Noben prerok ali duhovnik, videc ali svetnik ni mogel izpolniti te vloge, zato se je Bog sam učlovečil v osebi svojega sina Jezusa. To je pomen Božiča. Dete v Betlehemu. Bog sam je prišel med nas, da bi obnovil svet, ki smo ga mi spravili v nered. Nocoj je zemlja katedrala, prostoren, jasen dom miru, ker ni krivice ne joku. Beseda je meso postala, nocoj je zemlja katedrala, prostoren, jasen dom miru. A ni ga v mojem srcu tu? V temo mi noga je bežala, v obupu duša drgetala vsa polna grenkega sramu. Dokler da niste kakor deca, ne odidete v kraljevi dom, v temo brezglušno srce jeca, daj mir in vzemi dvom. Jaz grem na pot, na daljno pot, tja v mesto Betlehem. Vse mesto spi, kaj da bedi hlev samcat sam ob njem. In hodim truden mimo koč in mimo mest, vasi. Težke so noge in srce, tisoč mori skrbi. Vso žalost, mrak, obup in strah sem vzel s seboj. Če me zavrgal bodeš ti, kam denem se nocoj? Vse mesto spi, kaj da bedi hlev samcat sam ob njem. Jaz grem na pot, na daljno pot, tja v mesto Betlehem. Thank you.
Mnogo ljudi je pričakovalo prihod Jezusa, Mesije, odrešenika. Toda ob njegovem rojstvu sta ga prišli pozdraviti le dve skupini ljudi. Nekaj pastirjev in nekaj modrih mož, preprosti in učeni. Tisti, ki so vedeli, da ničesar ne vedo, in tisti, ki so vedeli, da ne vedo vsega. Pastirji so pasli svoje čredo na bližnjih gričih, ko so jim angeli oznanili rojstvo Jezusa Kristusa. Drug drugemu so rekli, pojdimo torej v Betlehem in poglejmo to, kar se je zgodilo in kar nam je sporočil Gospod. Jezusovo rojstvo se dogaja danes na poseben način pred našimi očmi v Medžugorju. Ista devica Marija prihaja tja, prenaša Jezusa in ga daruje ljudem. V njem, sinu, poraja sinove in jih odeva z istim dostojanstvom. Ona je mati vseh ljudi, posebej vernikov. Božiča danes ne moremo praznovati, ne da bi mislili na Medžugorje in na to, kar se dogaja v njem. Približno to, kar se je pred 2000 leti zgodilo v Betlehemu, se sedaj dogaja v Medžugorju. Betlehem se je preprosto raztegnil na Medžugorje, a dolgi časi so se združili v danes. Tako je prihod Božje Matere v Betlehem istočasno na nek način njen prihod v Medžugorje. Jezusovo rojstvo se tako na poseben način danes dogaja pred našimi očmi. Marija je resnična mati vseh ljudi. Tu ni več Židov, ne Grkov, ne sužnjev, ne svobodnih, ker smo vsi eno v Kristusu Jezusu. In tega enega poraja Marija v Medžugorju danes. Njegovi udje so vsi ljudje. Oni so istočasno živo celičje v njegovem telesu. Tako se Jezusovo rojstvo dogaja sedaj, v vse številnejših ljudeh. V njih se z vero, krstom in posebno svetim obhajilom bolj in bolj krepi Kristusovo življenje, njegova podoba in dostojanstvo. Medžugorje je posedanjeni Betlehem. Ta Marija v Kristusu Jezusu poraja ljudi, dokler ne zraste v Kristusovo polnost. V Medžugorju, kot tudi v Betlehemu, vlada isti odnos do Marije in Jezusa. Prebivalci Betlehema jo niso sprejeli. Do njiju so se pokazali ravnodušni. Nepoklicani gostje so zmeraj sumljivi. Kdor si je ustvaril svoj svet in se v njem dobro znašel, nima rad, da mu ga kdorkoli moti ali postavlja pod vprašaj. Zato so tudi do Jezusovega prihoda in njegovega rojstva bili eni do konca sumničavi, drugi ravnodušni. Jezusu niso dali niti prebivališča, niti hiše, v kateri bi se rodil. Zato je izbral štalico, da bi ne kratil pravice nikogar, da nikomur ne bi delal nasilja. Betlehemu in Medžugorju so prišli k njemu isti, tisti, ki niso z ničimer zavedeni in katerim se težko življenje ne more z ničimer več ogroziti. Samo ti so v sebi imeli prostor za boljše, ker so bili ubogi. In kot takšni so bili sprejemljivi in voljni sprejeti Jezusa in ga s riba sprejeti v svoje srce, da se v njem rodi. Drugi so se vsaki svojih razlogov dvignili proti njemu in njegovemu prihodu. Eni zato, ker se ni najavil in postopal na način, ki so mu ga oni predpisali. In drugi, ker je prišel po drugi poti, kot so ga oni pričakovali. Ljudem je težko sprejeti Boga, ker hočejo sami biti bogovi. Bog ne potrebuje Boga. Kdor je poln sebe, ne prenaša drugega. Kdor je natrpan stvarmi, ne more nikogar več sprejeti. Takšni ljudje ne izumirajo. Njihov priraščaj je tudi danes visok. Oni pričakujejo Jezusa zmeraj z obrnjenim hrbtom. Toda oni niso prepreka Bogu, da pride med ljudi. Nasprotno, to je pravi razlog, da pride. Ljubezen ne pozna meja, temveč samo potrebe. Ona se naslanja nase in ne na tistega, ki ga ljubi. Ona je sama sebi svetovalka, moč in plačilo. Najprej osvaja male, preproste, siromašne. Z njimi začenja osvajalski podvig. Medžugorje je vzbrsteli,
razrastli in razcveten sodoben Betlehem. Angelska pesem Mir na zemlji in v ljudeh se nadaljuje z glasovi novih Marijinih angelov. Oni so najavili Marijin in Jezusov prihod. Tudi tam je nebeška svetloba pokazala, kje se nahajata Marija in Jezus. To je ista svetloba, ki je obsijala pastirje in jim izpričala sestop neba na zemljo. Rajske strune zadonite od nebes odmevajte zbori angelskih idite na zemljo in pevajte. Čuli rajsko melodijo, so pastiri tisto noč. Našli dete in Marijo in ljubezni Božjo. Slavo Sina večnega. Zrlil duhu neizmirno, slavo Sina Sveta se skrivnost obhaja, Božji sin se v njej rodi. V dušah virnih se poraja, dete blaže. Kruh se Božji v njej pripravlja, srcu Bogu zvestemu. Kruh se Božji pripravlja srcu Bogu zvestemu. Eden najbolj vidnih simbolov družinskega praznovanja gospodovega rojstva
je postavljanje jaslic. Po stari navadi imajo svoje častno mesto v kotu za mizo pod križem, v tako imenovanem bokovem kotu. Jaslice so središče božičnega praznovanja, razpoloženja. Ob njih se družina na sveti večer, sveto noč, sveti dan in vso božično dobo tja do svečnice zbira, ob njih moli in poje. Ravno ob jaslicah čutimo posebno na sveti večer odkrito prisrčnost, ljubeznivo domačnost. Na sveto noč vsaka družina najbolj občuti usodo svete družine. Boleče občuti odsotnost katerega koli svojih članov. Sočutno in plemenito spremlja sveto družino na poti v Betlehem in sodoživlja vso sladkost in grekobo Božjega rojstva v revnem hlevcu. Ob jaslicah še posebej čutimo, kaj smo kot družina in kako bridko je, če niso zbrani vsi domači. Nocoj v svetlem kriku zvonov, v zlatem smehu zvesti strpela se je najtišja bolest. Le dalja je še in samotnega v čudno razprte oči narahlo boli. O dalja, ko grob, oslepelega ptiča perot, v brezbrežje se je raztegnila samotnemu žalostna pot. O dom, kdor ga ima, sred črnih vrtincev, viharjev življenja ima pristan, ima čudežen vir vsega, ljubezni, miru in še pozabljenja. Brezdomcu nocoj le motni odbleski, le bledi od zvoki božičnega čara v samoto lijo. Lijo, o, in je vendar nocoj še njemu pri srcu tako mehko. V duhu se vidim doma, večer je, sveti večer, vse tiho, zdaj zapojo zvonovi. V hiši so zbrani oče, mati in otroci. Prekrižajo se. Oče vzame kropilo v roko, starejši otrok posodo z blagoslovljeno vodo, drugi nosi lonec z žerjavico. Na njej se žge in kadi velikonočna oljka, lovorjevo perje in mačice. Mlajši ima ključe v roki. In tako gredo od poslopja do poslopja, od shrambe do shrambe, v klet in žitnico in hlev. Kamor pridejo, vzame oče svečenik, otroku ključ iz roke, odpre hram, pokadi in pokropi po vseh prostorih in kotih. Potem zapre in ključ izroči otroku. O srečni čas, ko je še sam ključe nosil za očetom ali posodo s kadilom. Nobeno opravilo se mu ni zdelo tako imenitno, tako sveto kakor to.
Nobena vonjava mu ni dišala tako prijetno, kakor božično kadilo. In ko so se vrnili potem v družinsko sobo, kako praznično, kako častitljivo je stala tam v kotu velika javorova miza, z belim prtom pogrnjena. Na mizi je bil poprtnik, božični kruh. In oče je vzel nož, razrezal poprtnik ter ga delil družini. Mnoge matere kruh je jedel sin pozneje, okusil je morebiti, kar ima svet dobrega. Ali tako v slast mu ni šla nobena jed, kar jih je užil. Po večerji so šli v cerkev k nočni službi Božji. Tako niso nikoli prej, ne pozneje vabili zvonovi. Tako niso nikoli pele orgle. Tako ljubo mu ni nikoli donela pesem, kakor božična. Je zapisal Josip Stritar. Nocoj, nocoj, skrivnosti cveto. Vse zvezde so kelihi zlati, ki lijejo mir na zemljo. Nocoj, nocoj, skrivnosti cveto. Čez polja snežena in skozi gozdove duh Božji plove. Poljana vse v luninem svitu blesti, gost sanja in tajno še peče vest čudežne sreče. V jaslicah Božje dete leži, ob njem Marija mati sloni, nad njim sveti Jožef se sklanja. Pastirci k hlevu pobožno hite, da dvignejo k jaslim trudne roke. Mesija jim angel oznanja. Zemljo je objela nebeška radost. Bog, človek je rojen. Najgloblja skrivnost. Človek, moj človek, kako je s teboj to noč, nocoj? Strune za doni te od nebe.
Predstavljajte si, da bi vse vaše življenje prikazali na filmskem platnu pred vami. Razkrilo bi se vse, kar ste storili, kar ste rekli in vse, kar ste kdajkoli mislili. Nekaj stvari bi bilo krasnih, toda vse? Ali kdo izmed nas lahko reče, da je bilo njegovo življenje popolno? Ali nikoli nismo bili na nikogar jezni in užaljeni? Ali nikoli nismo ničesar ukradli, tudi dobrega imena kakšnega človeka ne? Si nikoli nismo želeli lastnine svojega bližnjega? Ne. Vsi smo ga kdaj polomili. Vsi smo grešili. Jezus Kristus je edini, ki lahko naš dolg poravna. On je edini, ki je popoln, brez greha. Da bi poravnal naš dolg, je moral umreti zaradi človeškega greha. Samo če Bog poravna greh, je odpuščanje lahko resnično, ker ne moremo živeti z Bogom, dokler smo krivi. Toda ni se končalo s tem. Jezus ni obvladal le greha, premagal je tudi smrt. Umrl je, toda 3 dni kasneje je vstal od mrtvih. Jezus Kristus je živ danes. V vsakem človeku, ki ga sprejme, še naprej živi tako, da nam daje svojega duha. In če priznamo, da smo grešili, lahko pridemo k odrešeniku Jezusu Kristusu in prejmemo odpuščanje. Odpuščanje Jezusa Kristusa je kot magnetofonski posnetek človekovega življenja, ki je bil popolnoma izbrisan, do čistega. To je čudovito. Na to lahko stopimo v oseben odnos z Jezusom, ko prejmemo njegovega duha. To je božični dar. Toda kot vse naše božične darove, ga je treba sprejeti. Ali ga boste ta božič sprejeli? Ali boste kot modri prinesli miro, s tem, da boste v Jezusovi smrti iskali odpuščanje? Prinesli kadilo, tako da boste navezali oseben odnos z Jezusom. Prinesli zlato, s tem, da boste podarili svoje življenje, najboljše, kar imate. Če ga želite sprejeti, potem molite z nami tole molitev. Hvala ti, Jezus, da si zapustil nebesa in prišel na ta svet kot otrok. Hvala ti za vse, kar se lahko naučim iz tvojega življenja. Hvala ti, da si umrl za moje grehe. Vem, da sem grešil in žal mi je. Prosim, odpusti mi. Pridi v moje življenje po svojem duhu. Odslej mi pomagaj, da bom kazal, da sem tvoj, ko bom zvesto hodil za teboj. Amen. Amen. To je začetek odnosa z Jezusom Kristusom. Najboljša osnova, da bomo res doživljali vesel Božič. Zaključimo pa z besedami papeža Janeza Pavla II., ki je novorojenemu izrazil tole gorečo prošnjo. Dete Jezus, obriši solze z otroških lic. Pobožaj bolnika, starčka. Nagni ljudi, da bodo odložili orožje in se strnili v vesoljni objem miru. Povabi vsa ljudstva, usmiljeni Jezus, naj porušijo zidove, ki jih je zgradila revščina, brezposelnost, nevednost in brezbrižnost, diskriminacija in nestrpnost. Ti si tisti Božji otrok iz Betlehema, ki nas rešuješ, ki nas osvobajaš greha. Ti si edini resnični odrešenik, ki ga človeštvo išče. Bog miru, daj miru vsemu človeštvu. Pridi in ostani v srcu vsakega človeka, vsake družine. Bodi ti naš mir in naše veselje. Amen. Blagoslovljene božične praznike. In srečno praznovanje vam želimo. In če le morete, se odpravite k polnočnici. Le enkrat v letu imamo to milost. Sej nikjer tako lepo ne zazveni najlepša božična pesem. Sveta noč, blažena noč.